Mestna občina Murska Sobota, ki nosi naziv prostovoljstvu prijazno mesto, se tako tudi v letošnjem letu poklonila tistim, ki nesebično pomagajo drugim. Naj prostovoljka 2016 v mestni občini Murska Sobota je postala Cvetka Vereš iz Bakovcev. Vsekakor je to zahvala za delo in trud, ki ga ne samo jaz, ampak vsi člani društva vlagamo v prostovoljstvo. Meni osebno zagotovo pomeni veliko čast in priznanje, saj vem, da tudi ob podelitvi tega priznanja, da delamo dobro. Verešovo je prav tako predsednica večetničnega, kulturnega, izobraževalnega, turističnega in športnega društva, ki ga je v Bakovcih ustanovila pred 4 leti. Prostovoljka pa je že od mladosti. Pri prostovoljnem delu se sooča s številnimi izzivi. Glih zdaj imamo trenutno velik in pereč problem mamice samohranilke. Se pravi, dejansko smo prišli do tega, da ljudje potrebujejo osnovne življenjske potrebe, kot so hrana, oblačila, obutev, in tega je vedno več. Vse več je starejših ljudi, ki živijo sami, in pa tudi posameznikov, ki živijo sami, ne le družine in mamice z otroci. Na Murskosoboški občini so se poklonili še ostalim organizacijam in posameznikom, ki so v minulem letu izkazali prostovoljsko srce. Najprostovoljno društvo 2016 je postalo društvo tabornikov Rod Veseli veter. Taborniki pač poskušamo spremeniti svet na bolje in to pač delamo skozi udejstvovanje na naših akcijah. Vso delo pri tabornikah poteka prostovoljno, nišče ne za nič plačani. Tako moram praviti, ka naši člani so že pri tabornikih od mladih nog, preleka, ko se sploh zavedajo za pomen pa obstoj besede prostovoljstvo, tako so vzgojeni v tom. In te zadeve se ne odražajo nujno pri delu samih tabornikov, ampak tudi skozi vse, ko oni delajo vlastno, pač privatno življenje. Tisto, kar počnejo v okviru prostovoljstva, se dobro odraža tudi v privatnem življenju dijakov srednje zdravstvene šole Murska Sobota. Ti so namreč prejeli naziv najprostovoljne organizacije. Nagrade kot prvo sploh nismo pričakovali, ker vsa prostovoljska dejanja delamo iz dobre duše, iz dobrega srca in vere, da bomo nekomu naredili nekaj dobrega. Tako da je priznanje bilo samo pika na i. Svetu pa sporočam, da je potrebno čim več dobrih dejanj v teh težkih časih, ko je veliko revnih, ko je veliko takšnih, ki potrebujejo pomoč. Pa ni samo v denarni pomoči, je tudi, da nekomu prisluhneš, mu daš dobro besedo, in to največ pomeni. Veliko je prav tako pomenila pomoč dobrih ljudi mladi Borki Luni Sofiji Vernik iz Kroga, ki je nujno potrebovala operacijo srca v Izraelu. Krajevna skupnost Krog in ŠKTD Kroške tikvi so septembra lani organizirali obsežno dobrodelno akcijo, s katero so zbirali finančna sredstva za 8-letno deklico. Uspelo jim je in zato so si zaslužili priznanje za najprostovoljni dogodek minulega leta. Na vse prostovoljce je ponosen tudi murskosoboški župan. Ob današnjih priznanjah, pri podelitvi priznanj, sem povedal, da mi je žal, da ne moremo vseh nagraditi, ki so v letu 2016, pa tudi sicer pomagajo tistim, ki so pomoči potrebni. Zelo mi je pri srcu, da so med nagrajenci za leto 2016 mladi, taborniki in pa dijaki srednje medicinske šole in pa tudi tisti, ki so pomagali v Krogu naši mladi občanki pri operaciji srca, torej zbirali sredstva za operacijo srca, ki je uspela, to me tudi posebej veseli, skratka, da se ta duh prostovoljstva širi tudi na mlado generacijo. In zaradi tega sem izjemno srečen in velik optimist. Jevšek dodaja, da bo občina v tem letu soočena z velikim izzivom, kar se tiče humanosti. Ali smo pripravljeni pomagati sočloveku, pomagati tistim, ki so pomoči potrebni in v svojih glavah preseči predsodke, ki jih imamo samo do nekaterih po barvi kože ali pa od tega odvisno, od kje prihajajo. Zaradi tega pozivam na strpnost tudi z tega mesta, na to, da pomagamo tistim in da jim ne odklonimo pomoči, zato da nas ne bi bilo jutri sram. Na to je med drugim v svojem govoru upozoril tudi Leon Novak, duhovnik evangeličanske cerkve na občine Murska Sobota.
Zbranim je dal misliti zgodbo o Samarijanu, ki je pomagal moškemu, ki so ga razbojniki pretepli. Novak je ob tem opozoril na Jezusove nauke in zbrane pozval, da jim sledijo.